V veliko veselje mi je, da lahko predstavim svojo sodelavko, nekdanjo zdaj že z inštituta Frana Ramovša, z CSZU, dr. Natašo Jakob. Torej, od vsega začetka je sodelovala tudi pri nastajanju tega portala slovarskega, sicer je pa tudi že kar nekaj letna sodelovka pri slovarju slovenskega knjižnega jezika, sedaj seveda že pri najnovejšem slovarju, ki ravno kar nastaja in pri vseh sprotnih slovarjih tudi. Njeno specialno področje je pa frazeologija, tako za zdravo. Izvoli, Nataša. Hvala lepa. Zanima me, če se sliši, če se prvi Lepo vas pozdravljam. Namen te delavnice je pravzaprav v prvi vrsti, da vas seznanim s portalom Fran. Prepričana sem, da ga mnogi od vas že zelo dobro poznate in uporabljate, tako da bo morda nekaj teh informacij za vas redundantnih. Tako da me lahko torej med samim predavanjem, med predstavitvijo mirno prekinete in vprašate tiste stvari, ki vas mogoče zanimajo kot nadgradnja tega, kar bom povedala. Portal Fran ima ime po Franu Ramovšu, ustanovitelju Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, ki deluje kot eden od inštitutov v okviru Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Zakaj to poudarjam? Zato, ker je inštitut od povojne, torej od konca vojne dalje, zadolžen za skrb na področju jezikovnega gradiva, tako sodobnega, kot tudi tistega gradiva, ki sega v neka zgodovinska obdobja našega jezikovnega razvoja. Ne samo knjižnega jezika, tudi narečij, velik del inštitutskih prizadevanj pa je tudi terminologija, torej strokovno izrazje, tako da v bistvu inštitut od leta 45 dalje skrbi za ta področja. Tistega, ki to bolj zanima, si bo seveda to lahko pogledal na spletni strani. Poudarila pa sem to zato, ker je v bistvu od leta 45 na inštitutu nastalo seveda precej jezikovnih priročnikov, slovenski pravopis, slovar slovenskega knjižnega jezika in še mnogi drugi, ki jih je v času digitalizacije bilo mogoče potem prenesti v spletni medij, torej v portal Fran. Ko govorimo o slovarjih, se mi zdi vredno minuto časa posvetiti temu, da vas opozorim na to, da se je čas seveda zelo spremenil, jezik se hitro spreminja, hitreje kot mogoče kdaj prej in spreminja se seveda tudi leksikografska praksa, torej način, kako izdelujemo slovarje in pa seveda tudi sami rezultati. Torej slovarji, ki smo jih navajeni, da na vsakih 5 let izide črka od A do D in tako dalje, danes tega ne moremo več, temu ne moremo več slediti, ker jezikovni uporabniki hitreje pričakujejo torej jezikovne podatke, tako da je v bistvu portal Fran omogoča tudi razvoj takih slovarjev, ki jim rečemo rastoči slovarji. To pomeni, da jih vsako leto nadgradimo z novimi vsebinami, tudi morebitnimi popravki, dopolnili, ki prihajajo pravzaprav tudi od vas, od jezikovnih uporabnikov, kajti portal Fran je zasnovan tako, da lahko interaktivno sodelujete prav vsi, ki se zanimate za slovenski jezik. Torej, bistvena razlika je, da če je recimo slovar slovenskega knjižnega jezika nastajal na osnovi res obsežne in premišljeno izbrane listkovne kartoteke, je bilo vendarle tam v tej kartoteki na voljo približno 6 milijonov listkov,
Danes pa delamo z gradivom, zbranim v jezikovnih korpusih, ki pa imajo številke nad milijardo, tako da v bistvu si predstavljate, da je jezikovnega gradiva veliko več, ni pa tako premišljeno, mogoče izbran, selektiran, kar ima seveda tudi svoje prednosti, kot je bilo to v času izdelave slovarja slovenskega knjižnega jezika. V portalu Fran mogoče bi povedala samo to, da na vsakem predavanju, ko povemo, koliko poizved je bilo, je na naslednjem predavanju že za milijon ali pa dva več. Tako da nazadnje sem imela na tej predstavitvi 13 milijonov poizved, danes smo jih presegli, ne danes, ampak pred kratkim smo presegli 20 milijonov poizved. To pomeni, da se je portal od leta 2014, ko je začel delovati, res prijel med jezikovnimi uporabniki, beležimo oziroma spremljamo tudi poizvedbe, torej kaj jezikovni uporabniki iščejo, da lahko v prihodnosti izgrajujemo tako iskalnik, torej da izboljšujemo možnosti iskanja po slovarskih priročnikih, kot pa tudi katere jezikovne podatke uporabniki pričakujejo, da jih bodo dobili v jezikovnih priročnikih prihodnosti. Eno od takih vprašanj je recimo, kako se sklanjajo besede in opažamo, da mlajše generacije ne znajo več brati slovarja, kjer je tista paradigmica zapisana z vezajem pa še nekaj česa, da dejansko pričakujejo, da jim bomo jezikoslovci, slovarniki izgrajevali celotne paradigme. In to tudi v resnici počnemo, ne na roke, ampak je to smer. Takole nekako zgleda portal. Bistveno je to, da z eno iskalno vrstico iščemo po celotnem naboru vseh slovarjev ali pa si lahko to selektiramo, torej izbiramo tista področja, ali so to splošni slovarji, ali so to terminološki slovarji, ki nas zanimajo. Zakaj moramo včasih izbirati? Zato, ker se lahko v tako veliki zbirki tudi izgubimo in dobimo potem tista torej dolge slovarske sestavke, pa smo mogoče celo iskali kaj drugega. Druga stvar pa je to navigacijsko okence, ki ga ves čas spremljamo. Bistvo je v tem, da nam modri oblački povedo število oziroma prisotnost istočnice v nekem slovarju. Če pogledamo na primer, če bi bila nič, nula pomeni, da v tistem slovarju pač ni istega slovarskega sestavka. Zelena oblaček pa je zelo uporaben, ker nam pove, kje vse znotraj slovarskega sestavka mi lahko iskano stvar iščemo. To pomeni, če nas recimo zanima besedna družina z področja pohištvo, bomo lahko, če bomo spretno v iskalno vrstico to iskali, dobili celoten nabor besed, ki vsebujejo v razlagi besedo pohištvo. To je za učence lahko zelo, zelo uporaben priročnik, torej uporaben način tudi reševanja domačih nalog in drugih šolskih aktivnosti. Vsebini, to si pravzaprav bo vsak nekako sam pogledal, kar bi želela jaz povdariti je, da je logika portala taka, da so na kupu zbrani splošni slovarji, etimološki slovar, potem zgodovinski slovarji, jezikovni atlas, narečni slovarji, terminološki slovarji in pa aktivna jezikovna svetovalnica oziroma jezikovno svetovanje, ki vključuje tudi terminološko svetovalnico. Gre za aktiven model jezikovnega svetovanja, bom o tem še mogoče malo kasneje na konkretnem primeru. Vsak slovarček ima svojo ikono, tako da v bistvu res vemo, kje znotraj smo, da nas vodi tudi to slikovno gradivo. Čisto za orientacijo v številkah, samo da si nekako orišemo, res težišče je na splošnih slovarjih, torej na tem sodobnem času, vendar tudi drugi slovarji niso zanemarljivi v številkah. V okviru portala Fran bi
mogoče za učitelje bilo zanimivo, da vedo, da je portal dopolnjen s portalom slovenskih slovnic in pravopisov. To pomeni, da so podani opisi vseh slovenskih slovnic od prve slovnice 1584 do torej slovnic v današnjem času. Opisi so znanstveni, to pomeni, da nekako držijo, za njimi stojimo. In pri tistih slovnicah in pravopisih, kjer so avtorske pravice že dopuščajo, a ne, da si jih lahko ogledamo, so te slovnice in pravopisi podani v PDF formatu, tako da si jih lahko naložite na svoje računalnike. Ne, tudi to mislim, da je za zlasti za tiste šole, ki so mogoče bolj oddaljene od središča in nimajo dostopa do vseh teh priročnikov, lahko zelo dragocen vir. Mogoče en primer. Takole nekako to zgleda. Vodnikova slovnica, opis vsega, ne, torej tudi o vodniku, kaj ta slovnica, za kakšen tip slovnice gre, kakšen je obseg te slovnice, razširjeno, vsebina, namen, skratka vse, kar je pač mogoče o slovnici povedati. Na sličico pa se klikne, pa se potem ta slovnica lahko naloži na računalnik. Še eno področje, ki je zajeto v tisti zavihek o zbirkah, je področje pravopisne kategorije. Zakaj gre? Kot veste, je bila ustanovljena pred nekaj leti pravopisna komisija pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti, ki si prizadeva oziroma ki ima za nalogo, da posodobi pravopisna pravila, tako da je ta postopek v procesu. Posledično pa to pomeni, da nastaja novi specializirani pravopisni priročnik, ki ni več zastavljen tako torej na široko, ne, kot smo vajeni iz pravopisa iz leta 2001, ampak je osredotočen na specialno, torej zgolj pravopisno problematično besedje. Ker pa, kot sem rekla, pri rastočih slovarjih ne delamo več na ta način, da bi vzeli črko A, B, C, Č, D in tako dalje, je slovar zastavljen po problemskih sklopih. To pomeni, da ko pravopisna komisija v nekem področju torej razpravlja, poda neke predloge za prenovo, se potem tisto gradivo v slovarju potem tudi obdela. Tako da v bistvu je ta povezava med pravili in slovarjem nekako to povezavo se želi vzpostaviti. Nekaj teh pravopisnih kategorij sem tukaj navedla, trenutno mislim, da vse bo zbirka 16 teh kategorij. Za mlajše generacije oziroma za popestritev šolskega pouka pa je zbirka Predlagajte nove slovenske ustreznice, kjer v bistvu jezikovni uporabniki reagirajo na kakšen slovarski sestavek, zlasti na tiste besede, ki je zajeto v naš sprotni slovar, ne, ki skrbi zlasti za to novo leksiko, ki morda še ni del knjižnega jezika. Naprimer, tak primer je selfie in potem se predlaga, a ne, neko izrazje. Veliko je seveda balasta, veliko je neke ustvarjalne energije, pa vendarle je možnost, da se kakšen od teh predlogov v jeziku tudi prime. Za te predloge je mogoče tudi glasovati, a ne, tako da kaj to za nas pomeni? To ne pomeni, da bomo slovarje delali na osnovi glas ljudstva, a ne, pa vendarle nek podatek o tem, ne, kaj je tisto, kar za neko tujo besedo jezikovnemu uporabniku leži, a ne, nekje na jeziku, na to pa se lahko opre. Tako da mogoče, tudi kot je taka gradivska zbirka, mogoče slengovskega izrazja, kakšnega žargonskega izrazja, pa se da to pri pouku tudi mogoče pokazati. Ker mislim, da še vedno marsikak jezikovni uporabnik misli, da si ljudje, torej da si jezikoslovci izmišljamo besede in jih kar tako napišemo v slovar, pa se v bistvu tukaj da potem pokazati, pogledajte, sej sami, a ne, vi sami čutite, da bi se reklo selfie osebe, pa sebko, pa tako naprej. Nekaj od tega se pa potem v jeziku tudi obdrži. Ker tukaj ne bomo mogli vsega na tak način
povedati, da bi bilo počasi, vas opozorim samo na zavihek o Franu. Znotraj tega zavihka boste dobili vsa navodila, kako iščemo napredno, nenapredno, določena gradiva, ki jih lahko si potem doma sami poštudirate. Zakaj rečejo Franu Google slovenskih slovarjev, je mogoče zdaj že jasno. V 3 sekundah, pa še hitreje pravzaprav, manj kot v 1 sekundi, lahko o posamezni besedi dobimo pravzaprav celotno sliko. Ne? Če recimo vtipkamo besedo hiša, nekako vidimo, da portal vsebuje 42 iztočnic v različnih slovarjih, znotraj slovarskih sestavkov pa več kot 1528 pojavitev. Ne? Kaj si zdaj s tem lahko pomagamo? Jaz tukaj samo eno od možnosti za interpretacijo. Če celotno gradivo nekako pogledamo, lahko povemo o hiši, da gre res za bogat večpomenski leksem, besedo, ki ima več pomenov, to bomo izvedeli iz slovarja slovenskega knjižnega jezika, naprimer. V etimološkem slovarju bomo prišli do podatka, da gre za zgodaj prevzeto besedo v slovenščini. Dobili bomo nabor novejših besednih zvez, kot so naprimer pametna hiša, aukcijska hiša, vse seveda s svojimi razlagami, varna hiša naprimer. Dobili bomo tudi nek nabor lastnih imen, iz pravopisa, naprimer bela hiša, kako se piše. Dobili bomo frazeološke enote, ki vsebujejo to besedo, en tak primer, lepo po vrsti, kako so hiše v Trsti. Dobili bomo terminološke zveze in njihove pomene, bovška hiša, hiša s črno kuhinjo, znotraj terminoloških slovarjev. Iz zgodovinskih slovarjev bomo lahko pointerpretirali, da je beseda hiša del slovenskega knjižnega jezika že od 16. stoletja dalje. Tukaj vas opozarjam na to interpretacijo, ko boste vtipkali vlak, bo tudi vlak noter v gradivih iz 16. stoletja, pa to ne pomeni, da se vlaka v 16. stoletju še ni bilo. Tako da v bistvu je neka previdnost pri interpretaciji seveda treba upoštevati. Iz narečnega gradiva bomo učencem lahko povedali, da beseda hiša živi tudi v slovenskih narečjih. Tukaj bomo imeli potrditve za črnovrško, za drečko in pustevsko narečje. In pa podatek o tem, kako se je v stari knjižni prekmurščini reklo hiši, hiža, hram, hramba in streha. Tako da v bistvu se da res na tak zelo simpatičen način učence motivirati, torej, kaj pri eni besedi, kakšno zgodbo ima v bistvu ena beseda v našem jeziku. Tukaj pravzaprav samo želim poudariti to, da lahko iščemo seveda tudi znotraj posameznega slovarja, pa še ena stvar. Uporabniki smo leni in se nam nekako ne ljubi vedeti, kaj lahko sploh v nekem slovarju pričakujemo. Tukaj res uporabnike opozarjamo na to, da si je treba vedno prebrati, kaj nek slovar prinaša, kako je zgrajen in tako dalje, da ne pričakujemo, da bomo dobili v slovarju slovenskega knjižnega jezika lastna imena in tako dalje. Vsak, tukaj ta zavihek, kjer vedno dobimo podatke o nekem slovarju, kako je zgrajen, kakšno gradivo je, vsebuje ta slovar in tako dalje. Tako da to, torej, navodila za uporabo je tudi v digitalni dobi v zvezi s slovarji treba kar prebrati. Drugače pa je v bistvu seveda čist splošno znanje, vedeti moramo, kaj je iztočnica, kakšni so podatki o pregibanju oziroma kako so znotraj posameznega slovarja prikazani, kaj pomenijo tiste oznakice, ki so ob nekih besedah, kako to prebrati, da recimo dol pomeni dovršni glagol in podobno, kako je označen izgovor, kakšna je razlika med oglatim oklepajem in okroglim, da okroglim dobimo podatek o to nemskem izgovoru, v oglatih oklepajih pa v teh posebnostih, torej polbrat, samo tisti polkrožni U in B, torej da znamo te podatke prebrati.
kaj pomeni črn krožec v slovarju, kaj pomeni tisti romb, te stvari je treba seveda vsaj nekako tako poznati. Zdaj, portal Fran tudi tukaj precej olajša, ker če se postavimo na mesto, nam bo sam napisal, da smo v razdelku zgled, torej, da nismo znotraj pomena ali pa znotraj fraziološkega gnezda, samo ustavimo se z miško in nam pove, da je to področje, ki ga želimo mogoče skopirati, področje razlage. Lektori, učitelji, tudi sami pravzaprav kot jezikovni uporabniki, pa smo zdaj lahko v masi teh jezikovnih podatkov, lahko v dilemi, kako se zdaj odločiti. En slovar napiše, da je boljše ena oblika, drug slovar napiše, da je boljše druga oblika, svetovanje je spet v tretjo smer in tako dalje. Kako zdaj znotraj te mase jezikovnih podatkov se kot jezikovni uporabnik odloča. Tukaj v bistvu portal Fran je treba brati res horizontalno in vertikalno, torej znotraj katerega slovarja sem, mačkaj se upošteva, kdaj je slovar izšel, če smo v drugi izdaji slovarja slovenskega knjižnega jezika, smo nekako bolj sigurni, da je tudi v tem normativnem smislu sodobnejši, če smo znotraj slovenskega pravopisa, vemo, da je izšel 2001, torej vmes vendarle neka vrzel na tem področju. Tako da v bistvu nekako moramo upoštevati, kakšen tip slovarja, pač kakšen jezikovni podatek podati. Tukaj je pravzaprav resnično ta tipologija, mogoče samo to. Normativni slovarji so tisti, ki pač enoumno podajajo normo, seveda imajo zaradi tega morda manj dvojnic oziroma dvojnično razmerje bolj eksplicitno, če je torej, mogoče manj ustrezna dvojnica to pravopisni slovar bolj eksplicitno označi kot drugi slovarji. Potem pa nas ne sme begati tip informativnih slovarjev, ki pa v bistvu z normo nimajo kaj dosti skupnega. Naprimer, sprotni slovar bo navedel obliko selfie, z vejico selfie. Tukaj zdaj kot jezikovni uporabniki ne smemo tega brati, da je nam podal podatek o normativni vrednosti. Podal je podatek o tem, kako ta beseda v besedilih slovenskega jezika v tistem trenutku, ko se je gradivo analiziralo, živi. Tak slovar je tudi slovar novejšega besedja, naprimer, ki je išel. Potem imamo pa ta klasični tip informativno-normativnega slovarja, ki pa v bistvu nadgradi zdaj ta informativni del še z normativnim podatkom. Pa vendarle se vam lahko zgodi, da boste naleteli na besedo, da se še vedno ne boste mogli odločiti. Portal Fran je povezljiv s korpusi, tudi s termanijo, predvsem pa tudi s korpusi in tukaj si lahko o neki rabi besede pravzaprav hitro ustvarite tudi sami sliko, kako živi beseda, kako se zapisuje, zdaj res v tem najsodobnejšem gradivu, čeprav tudi v tem smislu že korpusi nekako zamujajo tisto zadnje obdobje. Kaj lahko pričakujete, da boste našli? Ko vtipkavamo, seveda se lahko zatipkamo, pa ne bomo dobili nič. Lahko se zgodi tudi, da bomo dobili en sam zadetek in skratka, karkoli je na portalu Fran vključeno, nam bo iskalna vrstica podala. Tudi, če je ta zadetek vezan samo na jezikovno svetovalnico. Naprimer, tako vprašanje je bilo, ali pišemo Facebook z malo ali z veliko začetnico. Mogoče je ga zanimalo kaj drugega, če se piše Facebook po domače ali po tuje, skratka ne bomo dobili vseh odgovorov, ki jih imamo, ampak z enim takim spretnim načinom iskanja pa vendar le lahko po analogiji rešujemo tudi to vrstno vprašanje. Kar se tiče iskanja, bi poudarila samo to, da je logika nekako podobna, kot je iskanje po Googlu, torej, če želimo, če iščemo hiša, ne smemo pričakovati, da bomo dobili tudi hiše, hiši in tako dalje, kar v korpusih dobimo, tukaj bi to upozorila. Če iščemo, torej vse oblike, moramo vendarle na ta način hiš, zvezdica, hiš, vprašaj in tako dalje. To nas ne sme zavesti.
besedne zveze se da tudi iskati, v tem primeru jih damo v narekovajčke. Naprimer, primer pred hišo bi nam potem dal, iskal to besedno zvezo. Seveda bi imeli na ravni istočnice zapisane ničle, tisti zeleni oblaček bi bil pa tisti, ki bi nas potem usmeril v slovar. Zelo dobre možnosti, ki se seveda z vsakim letom še nadgrajujejo, so možnosti iskanja po naprednem iskanju. Tukaj recimo imam en tak primer. Če bi vas recimo zanimalo poiskati vse besede, ki so označene v slovarjih z oznako publicistično, bi si v tiskani knjižni izdaji slovarja tudi težko privoščili. V mojih časih smo še na ta način to ročno izpisovali, ko smo pisali diplomske naloge in tako dalje, seminarske. Danes je pa to možno res zelo hitro dobiti nabor celotnega gradiva, če nas to zanima. V tem primeru bi recimo pod oznako zapisali Huber in bi dobili celotno gradivo, recimo, da sem tukaj sem omejila samo na pravopis, lahko bi bilo pa tudi kje druge. Tako, in se dobi celotno gradivo, katere vse besede v slovarjih imajo to oznako. Tako da se da zelo hitro to potem neko drugo raziskavo ali pa se odbuditi učence za neko seminarsko nalogo iz tega gradiva. Kot rečeno, gremo torej zdaj v tem digitalnem mediju, mogoče en korak naprej ali pa nazaj, to bo prihodnost potem ocenila. Gre za to, da v bistvu prvenstveno je slovar zastavljen, kot da bo išel v digitalnem mediju, kar pomeni, da nismo več omejeni s prostorom. Če je recimo SSKJ bil omejen, meni je moral uporabljati kazalke, pa torej te skrajšane oblike za zapis paradigem, nam to zdaj v tem novem mediju ne bo več treba. To pomeni, da če boste v sprotnem slovarju slovenskega jezika želeli videti, kako se beseda sklanja, vam bo slovar ponudil celotno paradigmo. In če je torej istočnica zapisana pod selfie ali selfie-e, vemo, da se pregiba potem odvisno od tega končniškega morfema, pa bomo dobili obe paradigmi. Tako da se učence opozori, zdaj, če si zapisal selfie, moraš pač potem tudi v urodniku to obliko uporabiti. Aktivno sodelovanje sem že omenila. Tukaj je živo tudi to, da danes lahko jezikovni uporabniki predlagajo popravek, dopolnilo, torej če ste strokovnjak za nekega področja, pa vam slovarska razlaga označena, ne vem, s kvalifikatorjem matematično, ne ustreza, lahko mirno to zapišete na inštitutu te stvari resno pregledano. In pa, torej, če imate neko jezikovno vprašanje, se v jezikovni, v okviru jezikovne svetovalnice to vprašanje zastavi in potem mi na to vprašanje odgovorimo in odgovor tudi objavimo. Torej, zato, da tisti, ki bodo iskali podobno vprašanje, ne bomo trikrat odgovarjali, ampak je v bistvu odgovor že zapisan. Jezikovno svetovanje, nekako v roku enega tedna so ti odgovori potem dostopni. Gre za to, da poiščemo tistega strokovnjaka, ki je za tisto področje, ker kaj ljudje sprašujejo, vse sorte, od izvora besed do besedotvornih reči, skratka, celotno, vsa jezikovna vprašanja, tako da se potem v okviru nekega uredniškega odgovora poda odgovor. Jaz bi vas zdaj, če si za to nekaj res pozvala, ker vidim, da določene stvari so kar že izvale neke reakcije, paradigme na novejše besede so kar pereče, ampak jaz bi vseeno rekla, pa me dopomni, pogledajte, to, kar si upozorila, najprej je treba verjetno učencem res tipologijo slovarjev malo predstaviti, vsaj tako se meni zdi. Torej, gledajte, če gremo v eno smer etimološki slovar, druga skrajnost je lahko frekvenčni slovar, recimo. Zakaj ravno ta dva? Eno kaže na izvor besed, drugi frekvenčni ne bi kazal na trenutno rabo besed.
umeš, če se grobo izrazi. Ne bi bil pa tisti razlagalni slovar, ki ga delamo, v bistvu, ki je na daljši rok narejen. In zakaj je to važno, da postavimo neke meje na taki premici ali karkoli? Največ, jaz sem veliko in to pri ljudeh, že narejenih ljudeh, da smo govorili o formuli, ne? Formula, izraz. Ne? In po frekvenčnem slovarju, kaj mislite, raba, kateri pomen formule bi bil prvi? Ne avto, tekmovanje formule. To pomeni, da vemo pa, etimolog bo pa rekel takole, etimolog bo rekel, ne samo, da je forma, ne, kot oblika in tako naprej, ampak da resnično iz kemijske, če hočete, formule, iz tiste strukture, ki jo predstavlja za nas kemijska formula, je prišlo do avtomobila različnih oblik, ki jo dajejo razmerja, ki jo dajejo razmerja, ki so v formuli kemijski in fizični in so šla razmerja v obliko avtomobila in potem je avtomobil seveda šel, grobo rečeno, v tekmovanje. Ne? In zdaj, v tem je razlika, recimo, če dam ta primer, zakaj je zelo važno na začetku, ne? Da rečemo, pogledajte, to so etimološki slovari, ono so slovari, ki izkazujejo, opisujejo. Zgolj opisujejo neko trenutno, aktualno, trenutno, podariti na trenutno rabo, vmes pa delamo tiste zaresne slovarje, ne? V bistvu, ki pa naj bi zaobjeli, kateri pomen v primeru formule? Ja, verjetno tisti pomen, ki je najširši, ni etimon, ne, ker nismo etimološki slovar, ne? Ampak bomo zaobjeli pri razlagalnem tisti pomen, ki dejansko zaobjame lahko vse. V našem primeru je seveda to matematična ali pa kemijska formula, ki dopušča prenos tudi na razmerja pri obliki avtomobila in potem posledično tekmovanje. Ne? Mislim, zdaj, jaz se oproščam za ta diskurs, ampak ne moram reči. Ampak dejansko, pogledajte, kakšne neumnosti počnemo, ker pri uporabi, kot si lepo, ne uporabljamo tisto malo soli, ne, pri uporabi, da enostavno slovar ti seveda ne more ponuditi ravno tisto, kar imaš ti trenutno, kar si si zamislil trenutno, da bi rabil, ne. Enostavno slovarjev je več vrst in prva stvar, ki je, moraš vedeti, kateremu slovarju pristopaš in kako, ne. Zdaj pa, to je bil uvod v to, da začnemo z razpravo, ne. Kaj prosim za vprašanje? Tam je, če dovoliš na ta, res bi te najprej vprašala, daj še enkrat pokaži paradigme za selfi, različne paradigme. Se mi zdi, da tam tiste oblike, veš, sklonske, ne? Da vidite, kako pridejo do aha, celotno. Celotno pa prikaži obliko. Celotno geslo pa prikaži obliko. Zdaj, tukaj se sicer na vsakem mediju se to potem mečkem drugač, a ne, oblikuje. Tukaj je pač raztegnjeno celotno paradigmo. Ja, vse si imela, ja, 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 sem slikala, ja, ja. Tukaj se zdaj lepo okura pokazana. Tukaj se ne bo tako razporedila, ja. Skratka je Nina, selfi, selfija, selfiju, selfi, selfija in tudi podatek v tem, že tu živo, ne. Pa ja, še zraven, ja. Pri selfiju, selfi. To je, če smo zapisali, vali kot selfi. Če smo ga pa zapisali, pa še seveda ljubi, ne. Če smo pa zapisali, kot selfie, imamo pa selfie eja, selfie eju, selfie bi, če ga tako zapišemo, je že na tisti. Ja, pa je kategorija, da je tako. Tako. Selfie in selfie yes. Ja, še in sirček sta pravzaprav samo predloga, jezik
ampak ne predloga jezikoslovca. Predlogi jezikovnih uporabnikov, kaj si predstav, kako bi v slovenščini, v nekem slovenskem duhu, poimenovali to, kar pokriva v angleščini izraz self. In predlogi tukaj so bili zelo zanimivi, samo da vidim. Jašček, mislim, da je Jašček bil kot ena provokacija sprožen ob otvoritvi portala Fran, da je naš urednik samo da je pokazal, a ne, kako se aktivno pri tem sodeluje in je predlagal, da mogoče, če bi on rekel selfie, a ne bi rekel Jašček. In zdaj, če bi šli mi po dvorani, bi verjetno vsak od vas imel svoj pogled, kako bi temu rekel, bi pa verjetno se nekaj, kar je jeziko, ker Jašček je težko, a ne, tu bi se takoj prilično moralo, da bi Jašček, a ne, tako da ne more zašmeti, ne, bo, ne more. Ampak ti sepček, sepko, so pa pravzaprav tudi že zaživeli. Če se spomnite par let nazaj, kar nekaj let nazaj, je bil ta lajn, ne, lajn. Če v tistem času si ne bi nekdo opogumil in rekel, jaz bi pa temu rekel všeček, je bilo mogoče na prvo žogo čudno nekaj bo to všeček. Ampak to se je zelo prijel, ne, to je zdaj... In tako je v jeziku, ne, pametni predlog, modern predlog, ki se pokrije tisto vsebino, ima zelo, zelo dobre možnosti za obstoj. Ne? Ker zakaj, ko imamo mi to, pač nek slovenski izraz, to potem omogoča širjenje tiste besedne družine, ne? Tako da v bistvu, to je trend, to ni, da si jezikoslovc zmislil, no? To je v žadeku. In tukaj lahko mi samo spremljamo, kakšne ideje oziroma kakšne misli so imeli ljudje, ki so pri selfi. Selfi Jašček pomeni, ne, jaz sem v ospredju. A ne? Tako da v bistvu to. Kaj izvolite, gospod? Ja, verjetno smo nekaj vedeli, mislim, da tudi ostali. V doživni pojednine je pisalo živo zdravo. Ja, praktično. Slikam samo, da verjetno nisem slišala... Nismo slišali odgovora, zakaj. Slikam se, tožilnik enako izmrlo. Da bi rekel, pijem čaja, to ne gre razen poštno zgodbo. Ja, pijem čaja. Če bi nekdo delal s tem. Vede, živost, ne? Živost kot kategorija. Kategorija, kot slav. Samo pa ne logična kategorija. Ja, se ti je živ, da bi se čim si tada prikazuje. Ja, ja, pošteni selfie, ne, pošteni selfie. To sprašuje v nekaj kategorija. To razumem. Ja, pa če jaz rekla, delam sliko, recimo. Ja, torej, to je dejansko. Kaj pa delam selfie? Ti rekli, delam selfie. Ja, ja, ja. Ja, gospa, če bi danes prišli s Koprčanom, ne, mi opozarjamo zdaj na kako se prenaša zadeva iz živost, torej iz dejanske živosti na neživo in kako se to prilagaja potem tudi oblika. Ne? Torej, Koprčana čakam. Čakam Koprčana z malo. Ne? Ja, ja. Mislim, v vsakem drugu je pomalo. V bistvu gre za to, ne? Ampak gre za to, da čakam vlak. Ne? Čakam Mariborčana, ne? Če bi me to vprašal. To se pravi, in tukaj zdaj mi opozarjamo, da nam enostavno, prosite, ne izvinejo določene, kot ugotavljamo s kolegijo, ona še bolj kot jaz, ker dela več časno, da nam ne izvinjajo oblike oziroma tudi zabeležene rabe stilne, ne? Vržem, ja, asa je v redu, ne? Ampak, ja, ampak je zanimivo, ravno zadnjič smo imeli na vseh, se spomniš, ne? Koliko je tega, kako se to širi, ne? To so sicer zdaj bile ene omejene kategorije že v osnovnicah, ne, vsi imamo to, ne, poti polovive imamo, ampak te se širijo. In to je tudi zanimivo sociolingvistično, psiholingvistično vprašanje, ne, da vse zadnje, katera pojavnost, predmetnost je tako blizu, če hočete, ne vem kaj, da jo poosebimo, ne, pa da jo, da si jo približamo na nek način oblikovno. Ja.
se je zderen. Še kakšno vprašanje? No, ampak, vedete, kolegica obvlada vse te načine, mislim, podiskalj, no, če se tako izrazi. No, mislim, zdaj je priložnost, da jo še kaj takega čisto operativnega vprašate, uporabljate. Ja, mislim, pravo se šala, so tudi poiskala rimane besede, recimo na eno besedo, rimane besede, z hitro. Če bi recimo pica brali, ki so vaše, pica, ne, od zadnjega pica, abecedarica, abecednica, abobnica, recimo, če bi recimo zdaj, tu je sicer, ja, kratka zvezdico in tist zadnji del besede, ki bi jo želeli, da se prima. Vse tukaj dušina. To pa že gre. Urina, kislina. Ampak veste kaj, kolegica, ne boste tukaj, je potrebno vdih. Ne, ne. Berti počve to napisam, da ne se čila. Urina. Galenina, to je, to so besede za to rečeno. Spomina mi je on še dal se. Ajdina. Lahko bi tudi omenili, da smo zelo napredili na iskanja, a ne in iščeva, ne, torej na kašera. Lahko bi tudi ava. Bi pač dali... Ije. Ja, tukaj če bi želeli... Ije, ije, poezije. Nasedne znake, a ne bi se tukaj, kako se dobila, se takole tekovnica odpre, torej mi lahko iščemo tudi na že na glašenosti, da smo što iško zapadno. Imamo zdaj mi, a ne, želimo tvoj zrak za to naglašena, istočnica, kise, borčana in. Ne, smo te malo vejiti, ne, recimo. Imamo ajdina, akacijevina, alabastrovina, smo pa skoraj že lahko pri pesmi, ne. Pa še to se da potem lepše prikazati, ko bi da rečemo, recimo, samo po kompromisu, vabimo abecen. In smo zdaj dobili, poglede na boru vsega, bacurelina, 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 iščemo, si mi potem lahko rezultate zadetkov urejujemo tudi drugače. Ni treba, da imamo celoten nabor vsega. Mi smo zdaj dali zvezdica Ina, ker nas zanima. Ja, ker nas zanima. Končaj. In bomo rekli, naj bo to vse, kar je v SZKJ, kliknemo ta slovar in tukaj imamo razvrsti po stočnicah, po slovarjih smo že razvrstili, zdaj samo na to, po abecedi. In ko imamo po abecedi, mi lahko listamo, tako kot kar v knjigi. Ne, samo ne vedi, zdaj je Ino je pozabil. Ino je pozabil, ja. Da sem verjetno še nekaj drugega. Skratka, možnost znakov, posebnih znakov, je vedno nek znakec tipkovnice, ki je tudi, mislim, da že v osnovnem iskalniku, tudi v osnovnem iskalniku je ta tipkovnica, ki nam odpre nabor pač teh osnovnih, znotraj naprednega iskanja pa še veliko nekaj. In recimo, če rešujemo križanko, križanko. Umestna črka, manjka je črka. Recimo, smo dobili, da je to lahko mitska,
Ampak to je vse, kar bi se jih sama delala. Minka, Miška, a ne, spet si lahko uredimo tako. Milka. Ja. Spet lahko tako zelo. O, sedi. Aha, pa spet je pozabil, preverite, imam nekaj še. Čaka, igre. Ti se smo dobili in tudi iščite. Manka, čuji sam Bog, je manka, ena pivaca, i to možno rešiti za tilo, kako bi vam počeli. Ne, ne vam izdam, ne, samo potem smo to prekinili kot interni vic. V 90-ih letih so križanke, zakaj so križanke včasih nerešljive, ne, je par ljudi, ki jih je sestavljalo, klicalo nas na inštitut, ne. In potem se tete pet mest, tam bi rabo to, a pogledate v vaše diskovno obradilo. Potem se tega obslušajte, dve pojavnici na 6 milijonov izpisov, a boste to dali zdaj v to križanko, kaj? In potem se kako dali, to se dal na ta, in potem smo pa s tem prekinili počasi. Smo rekli, veste kaj, če ne znate drugače se stav od križanke kot s dvema pojavnicama, ki ste se porabili priložnostno, ne vem kdaj, potem pač vam ni pomoči, ne. In potem smo prekli, tako da enostavno se ne je spomeno, da se ga križete, da včasih so si pomagali križan, da so nam križan, križankari, tudi s inštitutom, prijatelji. Skušno mi posebej, jer je tudi beseda. Na tole, recimo, torej ta moder krožec klipnemo, znotraj skrvarja in potem samo razvrsti po abecedi. In smo dobili zdaj Micka, Minka, Miška, Milka. To so besede, ki jim vmes manjka samo en znak. Če pa bi dali vmes zvezdico, zvezdica pa pomeni več znak. Aha, več znakov je lahko vmes. Vprašaj, če je samo en znak. Vse te stvari so dobro tisti navodil, lepše napisane kot jih jaz nekaj tudi v okoli. Zvezdica, smo pa dobili, a ne tudi Miletanka, a ne, ker je vmes lahko več znak. Zato je to vmes Miklavževka, Mikrovalovka. Tako da v bistvu na ta način kombinacija zvezdica vprašaj, če se da. Poglejte, različno intenzivno uporabljamo to, ampak dejstvo je, da vsi to poznamo. Zato bi jaz samo vprašala, če imate res še kakšno posebno vprašanje v okviru tega. Ja, izvolite. Jaz to bolje vredno. Recimo, jaz kot kuraš za hrana pogrešam točno to, kar zdaj delate. Da bi pokazali določene korake, kako priti do določenih. Ja. A ne, a se zdaj zmišljali, da bi bi imel posnetno delavnico? Ja, gledamo te delavnice, ampak smisel je potem samo, če imate sabo računalnik. Ja. V tistem trenutku delamo tudi te delavnice. Ja, lahko kontaktirate. Ja, ja. A si kupaš neko zgodi? Ja, imeli smo že, kako v tiru ministrstva, malo prosim. Torej, izobraževalne delavnice smo že imeli v takih učilnicah, ki omogočajo, da se priključite na računalnik. Centar za slovenščino je to organiziral za učitelje. Tudi v okviru enega projekta Franček, ki se mu reče, bomo to dejavnost izobraževalno. Je pa stvar tako, da je pravzaprav iskanje zelo, zelo preprosto. In je v bistvu si treba vzeti mogoče 10 minut časa, da se tisti vodnik po hrano prileti, pa čist kar malo probati, a ne, a sem dobil to, ali nisem dobil, a ne, nekako v tem smislu. Tako, tako, kakor je pač današnji čas, da probaš, pa če dobiš, ne, ker v zadnji ni nobene druge vsebine, kot to, kar sem vam zdaj povedala. Zelo enostavno za uporabo, za preklikat, pa v bistvu z enom takim zrnom soli potem interpretirati tiste podatke, ki jih dobimo.
Na meni je pa pravzaprav portala to, da postajamo pač eni taki suvereni jezikovni uporabniki sami, a ne, da imamo na voljo vse priročnike, za tisto končno odločitev pa potem nekako sami stojimo. A ne. To pa to sem pogledal, ta slova reče tako, ta tako, korpus, tako jaz bom tako, nekako v tem smislu. Če ni več vprašanj, se kolegici lepo zahvaljujem, da je to malo...